Spoštovani gospod predsednik, gospod komisar, kolegice in kolegi. Pred več kot 100 leti je bila Črna gora kraljevina na evropskem političnem zemljevidu, bila je priznana in uveljavljena tako kulturno kot tudi politično. Del obale za ljuboke Kotorske je bil celo del Avstro-Ogrske in je takrat za današnjo Hercegovino predstavljal tudi izhod na morje. Črna gora je nekoč že bila del moderne Evrope in danes se ponovno pripravlja za polnopravno sodelovanje in članstvo v Evropski uniji. Črna gora je od maja 2006, ko je postala nova država Evrope, dosegla vzpodbuden napredek v pogledu izpolnjevanja evropske agende. Za podpis stabilizacijsko-pridružitvenega sporazuma in oktobra sprejete nove ustave si zasluži iskrene čestitke. Podgorica si zasluži priznanje tudi za dobro sodelovanje s Haaškim sodiščem, kot tudi za pozitivno vlogo in prispevek k dolgoročni stabilnosti regije. Od danes pa je naša Evropska unija drugačna, saj smo v tej dvorani bili pred nekaj urami priča izjemnemu zgodovinskemu dogodku ob slovesnem podpisu listine o temeljnih pravicah. Tudi državljani Črne gore si zaslužijo več demokracije, več spoštovanja, več različnosti in več pravne varnosti. Glavni izzivi te mlade države so povezani z bojem proti organiziranemu kriminalu in korupciji, kjer bi morali in bi lahko storili več. Pristojne organe pozivam, da boj proti korupciji, organiziranemu kriminalu ter trgovanju z ljudmi, orožjem in drogami izvajajo bolj proaktivno. V zvezi s tem pozdravljam trden zakonodajni okvir. Poudarjam pa, da je implementacija zakonodaje v praksi proces, ki zahteva tudi zadostne administrativne in politične vire. Še vedno sem resno zaskrbljen zaradi pomankanja transparentnosti in politične kulture, tako v političnih kot v ekonomskih strukturah. To Črno goro ovira pri razvoju demokratične družbe in tudi prostega trga. Črna gora mora storiti več na področju svobode, pluralnosti in profesionalnosti medijev. V celoti mora uveljaviti sprejete reforme in zagotoviti neodvisnost radija in televizije Črne gore. Obžalujem, da ni še nobenih rezultatov preiskave primera umorjenega novinarja Duška Jovanoviča, ki je takrat objavljal serijo člankov o črnogorskem organiziranem kriminalu. Novinarji in civilna družba imajo pomembno vlogo v razvijanju demokracij, še posebej, kadar opozarjajo na občutljive družbene probleme. Zato pozivam vlado, da je pri reševanju teh problemov bolj aktivna, da vključi in se posvetuje s civilno družbo in jim zagotavlja boljše pogoje za delovanje. Hvala lepa.